Si predstavljate, da bi naredili sami lastnega transformerja in ga sami usmerjali? Japonski umetnik Kogoro je napravil prav to. Njegov robot je velik 4 metre in tehta 4 tone. Iz notranjosti robota umetnik usmerja njegove gibe. Cena robota je kar zasoljena, če pa se vseeno odločite zanj, si ga lahko naročite po spletu.